sem Aljaž Kovačič, sekretar na oddelku za socialna in zdravstvena vprašanja Študentske organizacije Univerze v Mariboru. Naš oddelek pokriva vsebine in projekte. Na vsebine se dejansko ukvarjamo z zadevami, ki se lotijo študentov, od študentskega bivanja, prehrane, prevozov, štipendij, zapravi vseh socialnih pravic, potem pa tudi delamo same projekte, ki so naravnani tako socialno kot, kot zdravstveno. Predvsem imamo krvodajalsko akcijo, zbiranje življenjskih potrebčin za brezdomce, sodelujemo tudi z klubom študentskih in dijaških družin Maribor, ki vsako leto organizira Božičeka in druge delavnice za otroke in njihove starše. Potem imamo teden zdravja, ter potem nekako naš največji projekt Študentsko delovno brigado, ki je letos potekala že 18 let. Študentska delovna brigada je projekt, ki poteka vsako leto v zadnji teden oziroma zadnji 10 dni v mesecu juliju. Več kot 40 študentov se odpravi na delovišča, se pravi v občino, ki doživi neko katastrofo. Tam pomagamo na raznih deloviščih. Letos smo 18 študentsko delovno brigado izpeljali v občini Radlje ob Dravi, ker smo obnovili veliko peš poti, veliko učnih poti, ter potem tudi pomagali tudi okoliškim prebivalcem na kmetiji, predvsem socialno ogroženim. Psihološka svetovalnica za študente poteka že več let. Vsako leto tudi na študentski organizaciji probamo zagotoviti več denarja, ker je vsako leto na žalost več povpraševanja za študente. Tem študentom, se pravi v popolni anonimnosti, nudimo zastojne ure od psihologinje, ki jim pomaga za različne težave. Svetovanje poteka enkrat na teden, študentje pa imajo vse informacije tudi na dostopovi spletni strani ter na strani študentske organizacije Univerze v Mariboru.